Danes v novicah med drugim množična inovativna dejavnost v Krki. Dijaki spoznavali televizijsko delo. Izšla knjiga o življenju in delu naše predsednice. Lep pozdrav! V novomeški Krki spodbujajo inovativnost tako pri razvoju zdravil kot v delovnih procesih in na vseh ravneh delovanja. Kulturi inovativnosti dajo pomen tudi s Krkinimi priznanji, s katerimi vsako leto nagradijo najuspešnejše predlagatelje koristnih predlogov in izboljšav. Sistem množične inovativne dejavnosti je imel v 2 desetletjih učinke, kot so boljša izkoriščenost notranjih virov, poenostavljeni postopki, manjši stroški in učinkovitejša raba energije. Od leta 2003, ko smo pričeli s sistemom množične inovativne dejavnosti, pa do konca lanskega leta smo zabeležili preko 9700 koristnih predlogov in izboljšav. Samo lani jih je bilo 365 predlagateljev, ki je podalo 373 predlogov. Zaposleni rešujejo izzive na gospodarskem, proizvodnem, logističnem, tehnološkem in drugih področjih. Pomembni so tako preprosto izvedljivi predlogi, kot zahtevnejše izboljšave z večjim učinkom. Spodbujamo zaposlene, da so pri delu inovativni, da iščejo rešitve in na ta način krepimo zavzeto zaposlenih, kot tudi izboljšave, ki pa so danes pravzaprav konkurenčna prednost vsakega podjetja. Najboljši predlagatelj v letu 2022 je Goran Srečnik iz upravljanja kakovosti. Veliko predlogov naredimo skupaj s sodelavci, nekateri so res tudi moji v osnovi, ampak potem jih naprej razvijamo, rabimo sodelavce z različnimi izkušnjami, z različnih področji, da pač uspešno pridemo do želene realizacije. Najboljšo izboljšavo so lani predlagali Stanislav Bahor in Marko Zupančič iz tehnične službe v proizvodnji učinkovin ter Peter Goršin iz oddelka proizvodno-prototipnih delavnic v tehničnih storitvah. Seveda te zadeve se podpira in na podlagi tega potem tudi tako rekel, nastajajo nove ideje, novi izzivi, nove izboljšave, novi koristni predlogi in s tem pač poenostavljamo delo sebi in hkrati neko stroškovno učinkovitost pripravimo do podjetja. Za najboljšo inovativno rešitev v letu 2022 pa je zaslužna skupina sodelavcev iz marketinga. Gre za prvo mobilno zdravstveno aplikacijo od Krke, ki uporablja umetno inteligenco. Razvili smo jo že davnega leta 2021, to je v resnici 2 leti pred pojavom ChatGPT-ja, tako da to je bil za nas zelo pionirski projekt in ful smo ponosni na to. Najboljša organizacijska enota na področju množične inovativne dejavnosti, ki je lani podala največ koristnih predlogov in izboljšav, pa je bila oskrbna veriga. Zdaj pa bodo besedo dobili škocjanski občinski svetniki. Na zadnji redni seji so, ob spremembah, ki bodo med drugim imele za posledico nekoliko višja nadomestila za uporabo nezazidanih stavbnih zemljišč, namenjenih stanovanjski in poslovni rabi, potrdili tudi posodobitev odloka o podlagah za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo. Kot so uvodoma pojasnili v občinski upravi, zaradi inflacije nekoliko povečujejo prispevne stopnje za posamezno vrsto obstoječe komunalne opreme. Graditelji bodo tako po novem v povprečju plačali za 16% višji komunalni prispevek, a bo ta, kot je pokazala primerjava, še vedno nižji kot v marsikateri drugi občini. Se pravi, smo ne predlagamo veliko do dviga. Potem naslednja stvar, zaradi katera predlagamo spremembo odloka, se tiče oprostitev komunalnega prispevka pri kmetijskih objektih. Za določene vrste kmetijskih objektov z izjemo zidanic je občina namreč pred 2 letoma oprostitev plačila komunalnega prispevka povečala z 30% na 50%. Po besedah Ravnikarjeve se je izkazalo, da je bila ta možnost v tem obdobju dostikrat izkoriščena. Se pravi, da so bili objekti, ki sploh niso kmetijski objekti, bodi si za novogradnje, bodi si za prilegalizacijo.
klasificirani kot drugi nestanovanjski funkcijski objekti, da so zato Za vse vrste nestanovanjskih kmetijskih stavb, razen za zidanice, kjer popusta tudi v bodoče ne bo, so oprostitev plačila komunalnega prispevka zato vrnili na nekdanjih 30%. Po usklajevanjih na pristojnem odboru in pred sejo so predlog sicer na to dopolnili s 50% oprostitvijo za hleve ter rastlinjake za vrtnine in okrasne rastline. Tudi smo vsaj en tak kompromis dali, da pa čist, ne vem, kmetijske, pa da kmetije vsejamo čisto neče, pa da jih preveč ne obremenimo. Smo mrdali podeželjci, da občinu, ne. Mislim, da ne vem, novem problem, če bi se mora snijati, pozdravljamo. Pripombo svetnice so upoštevali spremembo odloka, po katerem bodo kmetje za hleve in rastlinjake plačali polovico nižji komunalni prispevek, pa je na koncu ob enem glasu proti podprla večina 9 svetnikov. Pač je naloga lokalne skupnosti, da spodbuja vse tiste, kateri želijo in potrebujejo te objekte za shranilo pridelka oziroma kmetijskih strojev, da lahko gradijo po nižjem komunalnem prispevku. Odlok sicer po novem uvaja tudi nadzor občinske inšpekcije in globe za prekrške fizičnih in pravnih oseb, ki jih prej ni bilo. Zdaj pa se bomo skupaj podali v gimnazijske klopi. Snemalcem Matejem sva danes z veseljem sprejela vabilo na novomeško gimnazijo, kjer sva dijakom predstavila delo naše televizije, novinarja, snemalca in še koga. 2 šolski uri retorike sta hitro minili. Kot so nama povedali, je cilj tega izbirnega predmeta predvsem vaja javnega govorjenja, zato sva bila primerna sogovornika. Take ure so zelo dobra popestritev pouka, pa predvsem zelo dragoceno je, ker vi delite vaše izkušnje z nami. No. Mi dve kot učiteljice, jaz nemščine, moja kolegica slovenščine, težko poveva, kako je zares stati za kamero in doživljati to, kaj, ne vem, kako se obnašajo intervjujanci, kaj mora novinar vse narediti za to, da dobi tisto odgovor, ki ga rabi. Predstavila sva najino delo, seveda tudi praktično. Lepo je bilo videti dovzetnost dijakov za odkrivanje in raziskovanje novih znanj. Nekaj drugače. Ne delamo to vsako uro po retoriki in se mi zdi zanimivo, da spoznavamo poklic novinarja, ker se mi zdi, da tudi nekdo izmed nas je verjetno zihar kdo zanima. Kaj vse novinar pač potrebuje, ne? Ni samo, vsi mislijo, jaz samo sprašuje, ne, ni res, ne. Rab imeti ideje, potem lokacija, potem rab se razumeti z snemalcem. Ko so se sami prelevili v novinarje, snemalce, intervjuance, je beseda tekla o šoli in družabnih omrežjih. A se vam zdi, da mladim na nek način omejujejo znanje ali ga pač razširjajo in dobivajo to neko splošno razgledanost? Mislim, da s pravilno uporabo bi socialna mreža lahko bila neka možnost za širjenje znanja, ampak glih niso s to uporabo, ki jo imamo danes. Kaj je tvoj najljubši predmet v šoli? Trenutno zgodovino. Zakaj? Na pol zaradi profesorce, ker je res zelo dobro razlaga snov in na pol zaradi snovi, ker že od nekdaj rada poslušamo zgodovini. Vesela sva, da so radi poslušali tudi naju, zastavili so nama veliko vprašanj in pred, ob ter za kamero pokazali sproščenost in samozavest. Vse to so odlike dobrih televizijskih delavcev. Na Studencu je minuli konec tedna potekalo že 17. martinovanje, na katerem sodelujejo vsa domača in tudi sosednja društva. Značilnost tega praznovanja je povorka, na kateri prikažejo različna vinogradniška opravila. Tokrat je sodelovalo okoli 200 udeležencev. Na dogodku niso manjkale kulinarične dobrote, vinogradniške igre in animacije za najmlajše. To je največje martinovanje v taki obliki, v, lahko rečemo, postavi Dolenjska bela krajina, absolutno. Ljudje pa pridejo, vendar, ker se dost dogaja zunaj, je dost odvisno od vremena. Kljub temu imamo šotor 600 kvadratov pokrit, ogrevan, neke stvari se dogaja v dvorani, tako da vreme je veliki faktor, ampak jaz računam, da danes bo obisk zelo lep. Največji magnet za obiskovalce pa je brez dvoma povorka.
Danes smo pripravili košare dobrot, slanih, sladkih, strežejo jih članice aktiva v naših nošah. Obogatili smo pa letos povorko tudi s kiroji, da vidijo, da so naše punce še vedno fit. Letos se predstavljamo z staro prešo iz 1895. Ta preša je v zelo dobrem stanju. Letošnje leto je bilo slabo, veliko milobe, ampak mislim, da bomo naredili lep in dober cviček. Mi letos prikazujemo vezanje butor iz rezi. Včasih so to vezali, pa pol s tem se segreli, kurili v krušni peči, pekli kruh na tem. To je največji vinogradniški praznik. Trudimo se celo leto, tudi po zimi moramo veliko delati. Največji makletarjen je seveda, ne? Tako da na zdravje. Nad domačnostjo so bili navdušeni tudi obiskovalci. Super smo presenečeni nad tole zbranostjo ljudi in domačnosti teh nismo še videli kaj tazga in bomo še prišli. Pomena dogodka se zavedajo tudi na Studencu. Za Krajane to pomeni odlično izhodišče za prepoznavnost krajevne skupnosti Studenec, kakor tudi za vsa društva, posebej pa za društvo vinogradnikov Studenec, ki se vsako leto potrudijo, da naredijo tak izjemen, odličen dogodek. Martinovanje so na koncu začinili še Modrijani. Nedavno je izšla knjiga z naslovom Kako smo podpirali Natašo in se celo zabavali, ki je zaznamovana z življenjem in delom aktualne predsednice Republike Slovenije Nataše Pirc-Musar. V njej je 40 avtorskih tekstov, njen urednik pa je novomeščan Janez Pezelj. Knjiga, ki je bila sprva namenjena ožjemu krogu bralcev, ki so kampanjo aktivno soustvarjali, je sedaj dobila novo življenje. Zamisel je bila drugačna, kot smo jo, kot smo jo pol izvedli. Avtorjev je 40, meni kot uredniku je bilo zelo hudo in težko krajšati anekdote, ki so bile nekatere tudi na 15 straneh, tako da vse sem spravil na tipkano in pol. Kako pa je izbiral avtorje besedil, ki so oplemenitili knjigo s svojimi zgodbami in anekdotami? To je bilo kar veliko načrtno. Vsi tisti, ki so po Sloveniji stali za stojnicam, te stojnice oziroma ljudje za stojnicam pa so vabili državljane in državljanke Slovenije k podpisu podpore. Opričevanja so apsolutno točna. To so zgodbe posameznikov, tudi jaz sem eden izmed teh posameznikov, ki so bile zapisane ravno zato, ker so se zgodile natanko tako, kot so napisane. Knjiga ima tudi močan novomeški pridih, saj so vsi njeni najvidnejši ustvarjalci doma iz dolenjske prestolnice. Novo mesto je kraj, ki se ga z velikim veseljem spominjam iz kampanje. To je kraj, kjer je prvič, ko je prišla Nataša med kampanjo, sem nas pozdravila harmonika na naši stojnici. To je kraj, kjer je veliko sodelavcev iz kampanje v resnici postalo prijateljev. Avtor spremne besede v knjigi je sicer komediograf Tone Partlič. Naj bo knjiga pri roki čim bolj pogosto. Kakršnakoli, naj vam polepša tudi ta večer. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!